Čeprav sta se šefa avstrijske in slovenske vlade pogovarjala o ukrepih za zajezitev koronavirusa, sta obe državi že naslednji dan dosegli nove rekordne številke okuženih. Dajmo pogledati, kako kaže tokratna črna koronika. Največ kar 12 novih primerov so v torek potrdili v Mariboru, takoj za njimi v Ljubljani 10. Po 4 okužbe so potrdili v Kranju, Dravogradu in Braslovčah. Ob teh številkah je večina Slovenije slišala slabe novice, večina Štajerske pa je slišala Maribor, šampion! Glede na zadnje statistike novo okuženih v Sloveniji se je znova potrdilo, da korona še ne gre nikamor. Glede na to, da jih večina prihaja iz Maribora, pa se je potrdil tudi sum, da razkuževanje z alkoholom virusa ne ubije. Stroka kljub neugodni statistiki za zdaj ne predlaga novih sprememb. Razen ene. Od stvari, ki se bodo recimo spremenile, je pa karantena, za katero smo se seveda ob določenem sprejemljivem tveganju, nekaj okužb bomo na ta način imeli več, vendarle skrajšali zaradi drugih pozitivnih učinkov na 10 dni. Sluh vas ne vara, naš edini nov ukrep je skrajšanje karantene. Očitno velja, da več kot imamo okužb, manj smo strogi. Po neuradnih podatkih naj bi bilo v pripravi že določilo, da se pri 200 okužbah na dan odpravi nošenje mask, pri 300 odprejo nočni klubi, pri 500 pa priporoči kihanje v občane. Če je uradni vladni čistilec bazenov še poleti zagotavljal, da so glavni krivci za širjenje virusa mladi žurerski ljudje, tokrat ugotavlja, da je na udaru tista druga populacija, ki pogosto jemlje tablete. Upokojenci. Ne bo poslušati. Distribucija na današnji dan žal ponovno kaže na vdor virusa v domove za starejše občane. Ob tej novici sta možni samo dve razlagi. Ali je Kacin pretiraval, ko je krivil žurerje, ali pa so to poletje starostniki namesto na tombolo hodili na rejve. Če ste se ob vse višjih številkah okuženih tudi vi spraševali, kdo točno je okužen, vam NIJZ žal ne more pomagati. Poudarjajo še, da po izvedovanju posameznikov v določenih okužbah ne bodo dajali nobenih informacij, nikomor. Navala telefonskih klicev v zvezi s tem je neverjetno veliko. Ne bojo povedali, ne povejo. A ste razumeli? Pa dobro, ni treba točno povedati, kdo je, de sem kihnče Slavko. Niti to ne gre. Enostavno se moramo sprijazniti, da vam lahko s podatkom o imenih okuženih pomagajo le okuženi sami. Razen, če živite na vasi. Pa vam lahko pomaga kdorkoli. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.